Иконография. Иконография слике Аталанта и Хипоман изхая из антике. Старогрški мит говори о Аталанти, нимфи, ki jo je oče zapustil, ko je bila dojenčak, ki pa je postala odlična tekačica, in o Хипомену, pogumnem mladeniču, ki jo, zahvaljujoč Venerini pretkanosti, premaga v teku, tekmi, ki jo je dekle organiziralo kot odziv na očetovo zahtevo, da se poroči. Аталанта zaradi prerokbe ve, da bo s poroko zavedno izgubila svoje tekaške sposobnosti. Хипомен je v Аталанто močno zaljubljen, s pomočjo treh Венериних zlatih jabolk pa v tekmi zmaga in se z nimfo poroči, s tem pa uresniči svoje ljubezenske sanje. Vendar pa je konec mita tragičen. Ljubimca odkrijejo pri skrunitvi Kibelinega templja z neprimernim ljubezenskim dejanjem in Венера ju jezno kaznuje. Spremeni ju v leva, ti pa se po starogrški tradiciji niso mogli pariti. Mit je mogoče razlagati na več načinov, tako psihološko kot moralno. Največ interpretacij govori o metafori strastnega bogoskrunstva, ki ga povzročijo telesni nagoni in njegovih posledicah, pa tudi o Аталантинем strahu pred poroko.